Pozdravljeni. Vroče. V glavnem zdaj, preden se začne video, moram malo povedati, kaj se bo dejansko dogajalo. Čeprav video še zdaj začel. Tako da, preden se začne glavni del videa, tako bom rekel. Ja. Včeri, ne danes, to je en dan pred današnjim. Je včeri. So šla s bratom od punce v Ljubljano na Rudnik. Zakaj smo šla v Ljubljano na Rudnik? To bo zato, ker smo šla na gokarde. A veš, ono progo, ki imajo na Rudniku vzad za Bauhausom. Bauhausom. Vzad za Bauhausom. Ne vem, ko se dansko reče tem. Toh ne vem, kakšni ime imajo. Gokart Rudnik. Ok. Karting center Ljubljane se reče. Zgleda. Tako da... Ja. Po moje to to. No ja, in kje smo šla včeri, tako da moram reči, da je bilo kar zabavno dejansko. Čeprav te gokardi so bolj podobni kosilencem, kakor pa gokardom. Ampak dobro, kljub temu, da so dosti počasni, so dejansko kar v redu. Pa tudi proga je dosti v redu, mislim tako, postavitev je dosti cool. In ja, v glavnem sem šla v bistvu včeri z bratom od punce, Andraž mu ime, no da ne bom govoril brat punce. Tako da, Andraž živijo. On je že par dni prej naredil dve fure na te progi, jaz sem bil pa prvič tukaj. Tako da imel malo prednosti pred mano, čeprav to ni zgovor, ker proga ni tako težka, da se ne bo mogel naučiti v dveh krogih. A ja, pa fucking model ima 23 kil manj kaj jaz, tako da to se pa nekaj pozna pri te gokardih, okej? Okej. Ne, hej, sem se vse dobro pelil, sam mečken se pa pozna pri te gokardih, kakšna kilca. Ali 23. Pelali so dve vožnji, ta prva vožnja me je šišnu, ta drugo sem ga pa jaz za nič, cela nič, dve sekunde. Drugač pa ja, je bilo kar zabavno, razen tizga, da smo mogla čakati na 3 tone tamalih, kaj je bilo pred nama. Drugač pa ja, dost govorjenja, zdaj bom kaj predvajal posnetek. Nač nisem govoril, zato ker nima nobenega mikrofona, povezan ga na GoPro, tako da pač ne moram nič govoriti zran. Mislim, lahko bi, sam se ne bi nič slišal. Ne, zdaj si pa pogledajte posnetek, jaz bom pa zdaj šel. Tako da... Pa se mejte, gledajte do konca. Se bo vse zanimivo, recimo, nisem še zeditil, tako da ne vem. Ampak gledajte do konca, jaz zdaj grem. Ajde, Čau, ja, grem jaz, okej. Okay. Ja, lahko tle gas pa brem za malo. Hvala. A bo? Ja. Ha? Upam, da snemaš pa.
Vroče. A te pa v blazinje, ne? Jaz sem imel tudi prejšnji. Ma, jaz ga pa nisem imel. Zar tega se mi zdi, da je mene takrat vžlo. Od pene? Pej ni bilo. A ja, možen. To se kar gre. Naprej pa nazaj premik. In?